ko izberete vzvratno prestavo, kamera za vzvratno vožnjo na prtljažnih vratih na večfunkcijskem zaslonu prikaže območje za vozilom. Moder kazalnik obračanja na zaslonu prikazuje projekcijo poti vozila glede na položaj volana. Obarvane črte na fiksnem indikatorju prikazujejo razdaljo za vozilom. Zelena označuje oviro, ki je oddaljena 150 cm. Rumena označuje oviro, ki je oddaljena 70 cm. Rdeča pa označuje oviro, ki je oddaljena 30 cm. Kamera za vzvratno vožnjo omogoča tudi zaznavanje premikajočih se predmetov za vozilom. Sistem lahko vklopite ali izklopite prek večfunkcijskega zaslona. Prilagodite pa lahko tudi nastavitev slike.